Tudi letos so na pomoč priskočili potapljači iz vse Slovenije. Med njimi se jih je 40 v reko tudi potopilo. Naprimer, tukaj v Novem mestu smo kar vsako leto skoraj pridemo. Ne? Smo tudi po drugih akcijah, na Bledu hodimo tudi. Ne? Zdaj bomo pa prvič v Kočevju, reko Rinža, čistimo. Iz tistih smetarjev, ko smo bili pred 19 leti, ko smo dobesedno 4 vikende in to soboto in nedeljo vlekali z Krke na tone odpadkov, smo se zdaj v zadnjih 5-6 letih bolj prelevili v ambasadorje ekologije. Predvsem v tem smislu, da hočemo širši javnosti pokazati, da je ekologija še kako pomembna. V Krko ljudje ne odlagajo večjih odpadkov in v Novomeškem klubu z veseljem ugotavljajo, da se osveščenost ljudi izboljšuje. V Krki je tako vsako leto manj novih odpadkov, pove Blatnik. No, veliko je zadev, predvsem tukaj v Novem mestu, povezanih z zabavami. Se pravi, takrat, ko se kdo mal bolj napije, si verjetno da duška, zaradi tega letijo v vodo razne klopi, kontejnerji, nakupovalni voznički, znaki. Predvsem pa v Krki ni več odpadkov, ki bi jih ljudje pripeljali od doma in se jih na ta način poskušali znebiti.